si. Ana, koliko časa že igraš? Zdaj drugo leto. Zakaj si se odločila? Odločila sem se zaradi tega, ker imam rada košarko. Pa jo gledaš tudi? Ja, zdaj smo hodili na tekme. Kjer je tekme? Klub igra med sabo. Kaj, Olimpija? Olimpija pa automatika pa tako. Kakšni so treningi? Kako? Videl sem, da se veliko igrate. Je naporno? Ne, niti ni. No. Včasih je, ampak drugače pa zabavno. Imate tudi tekme? Ja, imamo. Imamo koroške, pa igramo. Pa imamo pa še selekcije, pa mlajše trenirke, pa tako naprej, pa igramo. Pa zmagujete veliko? Ja, danes let nismo toliko. No. Eno smo zmagali, eno nismo, drugače smo bili pa bolj na zadnji. Kakšna je pa trenerka špela? Je v redu, tudi zabavna, rada se hica. Pa kdaj zmori, kdaj niste pridne? Tako? Ne, visok. Super, hvala. Koliko časa že treniraš na Iliri? En let pa pol. Ti je všeč? Ja. Kaj ti je še posebej všeč? Da so prijazne punce, pa da je prijazen trener. Kaj pa ti ni všeč? Da delamo kamikaze pri treningi. Mogoče, če objasniš, kaj so to kamikaze? Je v bistvu tek, ko greš do črte pa od prostega meta pa naprej. To delate za kazen ali na vsake trening? Ja, za kazen. Kaj pa recimo morate narediti, da dobite kamikaze? Če preveč klepetamo, pa ne poslušamo učitelja, jih dobimo. Zakaj pa klepetate na treningu? Ne vem, malo se zajebavamo. Glede na to, da si na Gležnem Bresu, kako to bo košarka? Sem pač trenirala prej nogomet, sem imela poškodbo, sem nehala trenirati, zdaj sem se odločila za košarko. Kakšni so treningi vaje, če pišiš na tak poprečno vaš trening? Prvo malo mečemo na koš, pol se ogrevamo, tekalne vaje, pol pa spet delamo take košarkaške vaje. Tako. Kaj pa tekme, kolikrat na mesec imate tekme? Enkrat. Enkrat na mesec, to je kakšni ljudi? Ne, tukaj v tej gimnaziji, Bezigrad. In ste uspešni? Ja, kar. Kaj gre recimo tebi najbolje, kakšen met, odori? Dvokorak. Dvokorak, najboljš, koliko zadaneš od 10 dvokorakov? Osem. Ok, hvala.